Dopo robu kada je sve južno i na poboću da što sam o odnesio se skupaj. Znači lepa u stopu Butinar je ovo, ne? Gledajte kakšne razmere, totalno gnil sneg, spodaj pa živ led, ga ne moreš niti s pancerjem stovč. To nam da še red, ej. In to seveda, ta zgoren sneg samo odleti. Treba zdilo delati take sidra. Me bo pa en plast sprožila. Verjeten. Še ena od variant. Z desno roko se varuješ. Z desno nogo. Ej, vidiš, tole bi, če mu obe dile bi šel, se že sprožil in to se nastaviš, to samo nabiraš. Vidiš, živ let, hodim. Vam da še to dilo dole.
Pa pribijat skorjo. To pa je. To pa je. Žge pa sonce, kaj bi v Himalaji, takrat te veš, ki si brez vetra, pa hodeš na soncu in dobiš opekline. V bistvu je tako visok, pa pribija sonce in ne moreš verjeti. Takole ti se odnese in potem takole gre. Lepo ukepe noter, pa ti fajn nogi ti raztegne. Ne moreš milimeter se premakniti. Če imaš pa palce gor, ti pa še roke raztegne. Ker to je težek sneg, ne? Kostina. Izgubila na statih metrah pol ure. Zdaj je pa že kar 30. Sprožila jim plac za sto, da videla, kako to zgleda. Zdaj so navadne. A bo šlo, če takole naredim. Sigurno ne. Tega. Ne, stav se. Kevek, sti, ne bolj naklonim. Sam se ne bom dol pela, bolj del kipo. Če bi sam šel. Evo, rej, rej. Ja, ne, odpodaj pa suh nek, viš. Se ne drži dober. Lihtele se mi je ustavil na skal. Gleda tle, takole. Evo, no, zdaj se nekaj začel, lej pa, lej. Nihod. Ti ko gre to da? Te moraš. Ja, te prvi moraš. Ne, to moram tle, kakor je kontakt. Ja. To moram dati do. Evo, še ena opast, se že tukaj začne, izgleda pa čist še varna. Pa ni. Evo, še 3 minute do vrha, tega le so hitro prihodila, sonce sam še za pol ure, treba bo izkoristiti. Kukaj enkrat pride senca, tako je skorjat, šlava pa v drevesnico. Evo, angrat. Ti tam bojc spravi mi so jedec. Ti pa bojc to vse z veliko mero neodgovornosti in veliko ustrajnosti. So prišla do polovice na ene poti. No, zdaj se fajn biti jalovc tam na njega. Ko ga je zaprekal. Thank you.
Aj druga kaša ima dole, ajde. Rekaj. Isto vitr, tu si vid, pa streha od kriderce. A vidiš, špico? Prisam, k tam ne noteri škeletice, ta najbolje greva. Rik bo skorja. Na začetku bo treba merkati, ker so kamni. Na vrh gori bo spihan. Bo prišla pa potem proti drevesenc. Bo pa mogla merkati zaradi plazov, ker tam je pa čisto nilo. Srednji del bo pa po moje fantastičen. Thank you.
Nogi bolijo, težak. Ne bova pa tak prežile 100%. Tam fajn bi bilo vsem, če greš še malo na, bolj dol, da še vidiš ta graben, če mu že kaj okay odnesel. Še dve smo rekli, ta druge smo rekli. Je en tak prihod. Ker ga zmed je plat. Ja, in to. To je to. Se spok ne vem, ali je dosti snega, tam je en skok. Pa šla vreten kot tle. Tele ni prihoda, veš. Shit! Spok ni toliko snega, da bi tle zalit, kakor iz mene, kot pa zdaj. Ej, tam je en skok, ej. Tam bomo gledili dol, da. Vem, kako je pa tam. Kaj, tle levo se pa nadal? Ne vem, tle poglej, pa je. Moje je še bolj zahrtno, to je lihni pripadek. Neko škepr še, ej. Ja, bolje, ja, bolj. Maš prav, ti tele mi skalo, ja. To bi tle zarobam. Veš, tele je ponovat zmeraj zalit. To plas pride in sploh ni nač. Zdaj pa ni tle, tle smo že to knjiži, praktično ne znamo osnega še. Čakaj. Če še malo više tam. Da še zmeraj je kakšno opasti. Skorje. Odlično!
Tukaj je bolj. Ne, bolj. Jedin tle lahko prideva. Tle lahko prideva. To mi je poplaze pa počen. Glej, že tu čupla, sej. To je shit. Huh. Ampa težka. Ne bude gas. Ja. Še 10-20 metrov tega sranja. Kakšna smučarija 14. januarja, kaj bo čas konc maja ali pa junija šel. Zdaj pa še malo čez, malo pa še eno flanko. To je še za punuce, a ne? O, kam ne! Shit! Kam ne! Ja neč previden pa počas. Še dilo se mi odpeva, tudi ne vem zato. Od samega hudga se mi dilo odpeva. Verjeta ne bo samo tiste, kot je spet en metr snega. Veš tam sem zavil. Ki pa je pot odkoli. Dobar je, preživela sva. Ta glava, mislim, da zdaj ne bo nič hudega več. Samo slečem se, kaj mi vroče. Sleku se bom, kaj mi vroče. Ne,
Там скале. Povzetek cele ture je pa takle. Približno ob enah popovdne, 14. januarja, sva se lotila mojstruke, kjer je pred 3 dnevi zapadlo približno pol metra snega. Ker se je otoplilo na plus nekih 10 stopinj, je bilo zgledalo zelo navarno. Ko sva hodila po prvem plazu in sva prišla do grebenca, sva videla, da je zaradi sence začelo pomrzovati in bo blazna skorja, ki bo preprečevala vožnjo. Zato so se potem na vrhu odločila, da greva kar naravnost po soncu v drevesnico. In s tem se zgodba srečno zaključi. Še na mnoge ture. Mogoče bo en zdaj še nočno dal. Ura je pa zdaj približno 5. Ok. 5 pa... 5.01.